Objekt je bil precej dotrajan, zato so bila dela obsežna. Predvsem je bilo potrebno urediti najprej seveda vse odvodnjavanje. Zelo pomembno je seveda, da se je uredil nova podlaga, to je tartan. Treba povedati seveda, da smo ga še posodobili, da smo povečali število stez na 8, potem do skokališče smo povečali, potem tudi za skok palice in pa za met krogle. Zelo dolgo smo čakali na to, vendar zdaj smo pa le veseli, da končno je preplastitev tega štadiona. Dodali smo še na ciljni ravnini 7. in 8. progo, izboljšali smo oziroma povečali smo tudi zaletišče in sama doskočišča za skok v daljino. Na novo je tudi kletka za mete, met diska, kladiva. Postavili pa so tudi novo ograjo, razsvetljavo in pot okoli stadiona. Po obnovi bodo ponovno kandidirali tudi za organizacijo tekmovanj. Praktično v zadnjih 10 oziroma 7, 8 letih, razen šolskih tekmovanj, tu nismo mogli organizirati nobenih prvenstvenih tekmovanj, tako da nekateri, sploh te mlajši, so na atletiko kar pozabili. Upam, da bomo že v naslednjem letu lahko organizirali tekmovanja na recimo državno prvenstvo za mlajše kategorije v 14, v 16. Bistveni namen je bil tega tudi, da se z razširitvijo prog omogočajo tudi tekmovanja šolske in pa višje ravni in da bo seveda občina Brežice z atletskim stadionom postala pomembno atletsko mesto v Sloveniji. Ko bomo dobili uporabno dovoljenje, upam, da bo to kmalu, bomo potem še začeli tudi z drugo, tretjo, četrto fazo, kajti na tem štadionu manjka še vedno veliko, manjka tribuna, manjka slačilnice. Vem, da v teh naslednjih fazah je to planirano. Žal pa časovnice posameznih faz obnove še niso natančno določene.